prejšnjem vlogu sva testirala malo bolj delovsko naravnane Forde. Tak je za familija pa za paletovost. Danes je pa za nama poslastica Fiesta Active. Jaz moram reči, da prvič, ko sem videl fotografije Fieste Active, nisem bil prav nadušen, ampak danes, ko jo vidim v živo, wow. Sem pa gledaj te črne plastične obrobe, pet kraka platišča, črna striha, črna ogledala, pa še lepa bela barva. Kaj sploh še čete boljšega? Ja, prej si rekel, da so ti te platišča dejansko bolj všeč, pa vsa ostala, ki so zdaj v ponudbi pri Fiesti. Ja, res moram priznati, mi je še lepš tole kot ST. Ampak sem ta platišča, Fiesta ST še zmir kraljica. Iz stranskega profila boste najprej opazili tele črne zaščitne plastike, pa to, da je ta Fiesta nekam visoka. In res je temu tako, 18 mm je više odmaknjena od tal od navadne izvedenke. Na zadnjem delu je tukaj še tale črna folija, ki ne vem čist, kaj je njena funkcija, ampak za vse Active modele so pa značilni tele strešni nosilci. Po večini pridejo črni, ampak tukaj v kontrastni barvi pa pridejo prav srebrni. Pa glede na to, da je tole mali crossover, ima tudi nastavitve voznih profilov, kar pomeni, da se lahko prilagodi tudi za vožnjo po spolskem, po blatu, še kaj zanimivega. V notranjosti Fiesta Active ni nekih hudih sprememb, razen sedeži so v bistvu naravnani precej športno, da vas v bistvu lahko zadržijo v sedalnem položaju, mogoče med vožnjo po kakšnem slabšem terenu, ali pa tudi pa malo bolj aktivni vožnji, tako da v bistvu so prav fini. In to je to današnje predstavitve Fiesta Active, Mina se že veseliva, da jo dobiva na en malo daljši test, ker bi res rada sprobala še to izvedenko Fieste, ker sem imela tudi zdaj z ostalimi izvedenkami veliko veselja in sem res uživala. Zdaj pa subscribe-ite, če se niste, pa se vidimo v naslednjem vlogu.